Na studiu se nam je zdaj pridružil evropski poslanec dr. Milan Zver. Dobro večer. Čer. Torej, poročilo obravnava štiri glavne stebre, ne, vse o tem smo že govorili, nacionalne pravosodne sisteme, protikorupcijske okvire, pluralnost medijev in nenazadnji sistem zavor in ravnovesij. Kje se je po vaše Slovenija odrezala najslabše pri tem poročilu? Ja, najprej bi rad povedal, da to poročilo je sicer formalnega vidika kar ugodno za Slovenijo, je pa vprašanje, koliko bo pomagalo Sloveniji sami pri odpravi nekaterih pomanjkljivosti. Glede na to, da je tudi samo pomanjkljivo na nekaterih stvarih, zlasti metodologija ni dobra. Če bi jo primerjali recimo z metodologijo The Economistovo vsakoletno analizo življenja demokracije na svetu, bi lahko videli, da je precej pomanjkljiva. The Economist ima poleg šestih združenih variabel še okrog 65 indikatorjev, ki zelo natančno merijo posamezne stvari v državi in to ne samo tako, da bi prašali državo, dajte svoj odziv na naše mnenje, ampak so tuji in domači strokovnjaki, ki neodvisno ocenjujejo in v tem primeru je ta metodologija veliko boljša, kot je ta, ki jo je pripravila Evropska komisija, ki praktično države same napišejo posamezni resorji oceno dela, potem malo preoblikujejo nekateri strokovnjaki na komisiji in potem pripravijo to poročilo. Skratka, stališča veljavnosti je to, ima omejeno vrednost. Ne? Je pa res, da se bo lahko politično precej zlorabljalo. Čeprav na koncu tega poročila piše, ne, da to poročilo sam po sebi ne more vplivati na ta mehanizem, ki se zdaj pripravlja v trialogu med Evropsko komisijo, svetom in pa parlamentom, niti nima neposrednega učinka zdaj na same države, ampak posrednega učinka, političen učinek pa bo vendarle imelo, še zlasti v tistih delih, kjer zelo striktno napada madžarsko vlado ali poljsko vlado in tudi nekatere druge v posameznih elementih. Ja, Viktor Orban se je odzval, češ, da to poročilo ni vredno, da bi bilo napisano na listu papirja. Ja, Viktor Orban ima tudi razloge, da je zelo kritičen do tega poročila. Ne? Lahko bi to poročilo, verjetno tudi bodo v naslednjih dneh, zelo analizirali strokovnjaki in dali svoje mnenje. Jaz sem svojega že povedal, jaz sem ga prečital in nisem zadovoljen z samo vsebino, metodologijo in pa sklepi, ki nastajajo na temelju nekaterih dokaznih stvari, recimo, preveč se ukvarjajo z samim sistemom in zakonodajo in oni iz tega potem vlečejo oceno, ali je situacija vreda ali ne, brez nekih konkretnih dogodkov. Ne? No, ampak vendarle nekaj ugotovitev pa je kar primerljivi s tem, o čemer se v Sloveniji veliko piše, ne, in poroča. Zdaj, Slovenija je neučinkovita pri pregonu gospodarskega in finančnega kriminala. Ja, to se ne da skriti, ne, to se vidi in pozabili so napisati, da je tudi zaradi neučinkovitosti in tudi zaradi zaostankov ugled dela sodišč zelo nizek. Ne? 24% Slovencev podpira sodstvo v primerjavi z Dansko, kjer je pa 84% državljanov, ki podpira, torej popolnoma zaupa sodstvo in to je verjetno največji problem, kako sodstvo pridobiti nazaj zaupanje državljanov. Ne? Zagotovo je delo učinkovitost na prvem mestu, pa tudi seveda objektivnost dela na sodišču, torej nepristranskost, to je tista točka, kjer Slovenci so najbolj kritični do slovenskih sodišč. Na poročilo ugotavlja okrepljeno učinkovitost državnega tožilstva. Kako pa morda vi komentirate ne včerajšnjo novico, da je tožilstvo vložilo obtožnico zoper predsednika vlade Janeza Janša v zadevi Trenta iz leta 92? To je prav neverjetno, ne, da se ista zgodba sedaj ponavlja, kot se je zgodila v začetku leta 2013, ko je vlada Janeza Janše morala zapustiti svojo pozicijo, ne, propustiti drugim, zato ker so jo njeni koalicijski partneri zapustili. Ne. Verjetno tisti, ki delajo strategijo zadaj, in to je en primer takega zlorabe pravosodja, mislijo, da bodo s to ovadbo ponovno nagovorili koalicijske partnerje, ki bi potem lahko potegnili kakšno potezo, ki bi šlo v smeri rušitve sedanje vlade. No, zdaj nekaj je bilo govora tudi o
pomanjkljivih finančnih virih, zlasti Komisije za preprečevanje korupcije, ki naj bi bila tudi kadrovsko podhranjena, nekaj podobnega Evropska komisija oziroma to poročilo meni tudi o agenciji AKOS. Vaša kolega novinar oziroma evropska poslanca Ljudmila Novak in Klemen Grošelj sta pred nekaj dnevi na nacionalni televiziji dejala, pričakujeta, da bo vlada to hitro uredila in okrepila tako finančno kot kadrovsko obe institucije in zagotovila neodvisno delovanje. Mislim, to je en primer, zakaj to poročilo ni čisto verodostojno. Zato, ker so ga pisali tisti, ne, sami po resorjih in seveda so zapisali noter, smo podhranjeni kadrovsko, smo podhranjeni finančno. In seveda zdaj je naloga vlade, da to čim prej odpravi. Jaz pa nisem prepričan, da smo podhranjeni. Celoten pravosodni sistem je v Sloveniji kadrovsko kar dobro zaseden, popolnjen. Imamo na število ljudi največ sodnikov, recimo samo to je en pomemben pokazatelj v Evropi. In tudi finančno in po mojem ne gre tako slabo, tako da z tega vidika bi bil še to najmanjši problem. Če bi bili kadrovsko in finančno podhranjeni, to država lahko res z enim ukrepom reši to situacijo, vendar so problemi v pravosodju bistveno globi in nažalost se jih komisija ni dotaknila. Koga pa so pri Evropske komisiji povprašali o stanju na področju novinarstva v Sloveniji, da poročilo navaja, kako češ ogroženi so slovenski novinarji? Tudi verjetno same novinarje, ne, in pa kakšne nevladne organizacije. Toliko sklepamo potem, da so nekateri mediji, za katere pravijo, da spadajo v medijski imperij SDS, eksplicitno omenjeni noter. Ne. Ne govorijo pa, da so mainstream mediji, da pri večini neznana lastniška struktura, kar je zelo slabo za medijsko javnost, ki ne pozna recimo lastnika. Ne, in recimo potem, Pro Plus, ne? Ja, tudi to. Pa še lahko bi štartali že z Mladino. Ne? Prav geneza Mladine lastništva od leta 88 naprej bi bila fenomenalna, ne, za prečitati. Ampak kaj pa te grožnje, ki naj bi jih dobivali novinarje v Sloveniji? Ali je Slovenija res tako neprijazna država do novinarjev v primerjavi z drugimi evropskimi državami, po vaše? Ne, to niti poročilo tega eksplicitno ne pravi. Pravi bolj, da je veliko sovražnega govora in grožen na tako imenovanih državnih medijih. In tukaj verjamemo, da Slovenija prednjači, ampak ne na ta način, da bi bili novinarji, ki posebej ogroženi. Ne? Se meni se tako zdi. Morda samo še tole, ne? Kot ste sami dejali, ne? Tri telesa v Evropska komisija, Evropski svet, parlament se zdaj dogovarjajo, da bodo z vladavino prava pogojevale dodelitev evropskih sredstev. Bi lahko imela Slovenija s tem kaj težav, recimo zaradi nekih ideoloških razprtij. Vemo, da del Bruslja vendarle Slovenijo zdaj prišteva na recimo temu polsko-mađarski vlak. Glejte, katerokoli konzervo odpreš v Bruslu, skoči ven vladavina prava. Ne? To je prav neverjeten šlager postal, ne? in tudi orožje zoper nekatere desno-sredinske vlade zadnje leta. Jaz, ko je imela Slovenija težave z procesom Patria, sem opozarjal Evropsko komisijo in jo tudi večkrat nagovarjal, da bi vendarle nek monitoring bil dobrodošel, ker bi to posredno vplivalo tudi na reformo pravosodnega sistema, vendar nisem bil uspešen. Takrat je bil en mehanizem že vpeljan za Bolgarijo in Romunijo in še vedno teče. No, to, kar se pa sedaj dela, zadnje tedne in mesece, pa mene skrbi. Če bodo resnično povezali koriščenje evropskih sredstev, ne, zlasti kohezijskih, ki naj bi prispevalo k zmanjšanju regionalnih razlik v Evropi, z vladavino prava in lahko se uporabijo tudi dvojna merila pri oceni vladavine prava posamezne države članicami, to pa je lahko problem, ker bodo nekatere države potem imele resnično probleme pri črpanju sredstev. In če se bo to zgodilo in se kani zgoditi, zato ker so vse večje politične skupine za to povezavo, je to lahko začetek konca tudi Evropske unije. Načelo solidarnosti pada. Res je, da je sedaj nemško predsedstvo pripravilo nekoliko bolj blag kompromis, kjer poskuša vendarle oceno sodstva spraviti ven iz tega monitoringa.
vendar pa ostajajo druge. Se, nekatere je tudi celo dobro, če se denar se mora namensko uporabljati v skladu z evropskimi predpisi, kolikor se ne, pride do sankcije, tukaj je zadeva jasna in tudi dokazljiva. Če pa daš ti kakšno pavšalno ceno na podlagi recimo študije, kot je bila omenjena malo prej, pa lahko pride hitro do napačne ocene in do krivice, ki se lahko zgodi posameznim državam članicam. Zaradi tega so nekatere države članice bolj nasprotujejo temu. Ne samo Madžarska pa Poljska, ampak tudi nekatere skandinavske države. Ampak Slovenija spoštuje vladavino prava, ne? Slovenija težav ne bo imela v nobenem primeru. Vse države spoštuje vladavino prava, vse države so v predpristopnem postopku morale zelo temeljito spremeniti, reformirati svoje pravno-sodne in druge sisteme. In seveda, brez vladavine prava ne moreš biti članica danes Evropske unije. Seveda je pa tudi vladavina prava, to je relativen pojem, je lahko dobra ali pa slaba, ne? In tukaj se bojim, da bo to zlorabil ta mehanizem v prihodnosti. Dr. Milan Zver, najlepša hvala za vaša pojasnila. Hvala tudi vam. Slovenski kmetje so največje slovensko podjetje, saj štejejo kar 120 tisoč delavcev. Čas pomladanske korona krize je pokazal, da se država še vedno, ko je potrebno oskrbeti državljane s prehrano, najbolj zanaša prav na slovenske kmete. Ta teden bodo potekale šeste volitve v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. V sredo so volili člane sveta KGZS in sveta območnih enot, torej kmetijskih zadrug, podjetij in verskih skupnosti. V nedeljo pa bodo volile fizične osebe, lastniki kmetijskih in gozdnih zemljišč, osebe, ki so pokojninsko in invalidsko zavarovane. Zaradi razglašene epidemije COVID-19 je bil sklep, ki je razpisal volitve v organe KGZS že maja 2020, razveljavljen. Ker bi mandat organom KGZS potekal konec junija 2020, je državni zbor v zakonu o interventnih ukrepih na področju kmetijstva, gozdarstva in prehrane v 7. členu podaljšal mandat organom Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije do 1. novembra 2020. No in zdaj je z nami predsednik Čebelarske zveze Gorenjske, Anže Perčič. Dobro večer. Dobro večer. Kot že rečeno, ne 120 tisoč kmetov, ki so ostali morda malce zapostavljeni v času korona krize, ne, Kmetijsko-gozdarska zbornica se ni odzvala, da bi jim priskočila na pomoč, kot so pričakovali. Ja, res je, mogoče iz terena, no, smo, je pa šlo kar nekaj informacij, da mogoče bi bila zbornica res lahko malo bolj odzivna, še posebej, kar se tiče promocije kmetov, naj kupujejo doma, naj hodijo k sosedovemu kmetu kupovati in take zadeve, no, v tem smislu. Ja, zdaj, zakaj se volitev v Kmetijsko-gozdarsko zbornico, ki pa so tako zelo pomembne, ne, zlasti za kmete, udeležuje samo, recimo temu, 10% članov? Moje mnenje je, no, da mogoče kmetje ne vidijo nekega doprinosa zbornice. Mislim, da ker imam tudi nekaj prijateljev, mladih kmetov, ne, ki so in ali prevzemniki, ali bodo še prevzemniki in dejansko, ko omeniš Kmetijsko-gozdarsko zbornico, ne, vejo, o čem se gre, ampak ne vejo, kaj točno od njih razen svetovalne službe imajo še. Ne, v bistvu. Kako potem zastopate svoje interese pred, recimo, ministrstvom za kmetijstvo? Ste to potem bolj sami kot posamezniki, če prek zbornice ne gre? Mi kot, recimo, jaz kot predsednik Čebelarske zveze Gorenjske, se predvsej obračamo na našo krono organizacijo, se pravi Čebelarsko zvezo Slovenije, in preko njih potem urejamo, kar se tiče kakšnih ali zakonodaj, ali kakšnih novih pravilnikov in tako naprej. Ne. Zakaj vi kandidirate v zbornici? Kaj mislite, kaj lahko pravzaprav zbornica stori za kmete? Bi morala stori za drugače? Sam sem se odločil v bistvu tudi na pobudo nekaterih kolegov, članov, ne, dobil sem priložnost in sem jo tudi izkoristil. V Kmetijsko-gozdarski zbornici pogrešam predvsem mlade. Tako kot recimo imajo kmetje probleme predati kmetijo mlajšim kmetom, se pravi ali otrokom, vnukom, tako tudi mislim, da bi mogli, da je problem pri zbornici, ne, ker mladi se ne odločijo, zdaj kaj razlogi so različni in jaz mislim, da tukaj bi mogel narediti nek preskok in tudi z tega naslova sem se odločil, da poskusim, no, da bi prišel v svet zbornice.
Kaj je potrebno spremeniti v slovenskem kmetijstvu, da bi bili bolj samooskrbni s hrano? Dobro vprašanje, težek vprašanje. Mislim, da zdaj trenutno točnega odgovora, mislim, da vam zdaj trenutno ne zna nihče povedati. Na posameznih področjih imajo tudi kmetje sami neke rešitve. Mislim, da pa bi te rešitve mogli vse skupaj oziroma ideje dobiti na zbornico in se tam odločiti, kako in kaj naprej. Zdaj kar nekaj kmetov, kar nekaj tistih, ki kandidirajo, imajo v programu ustanovitev vzajemnega sklada za sanacijo kmetijstva. Tako, kaj bi ta sklad prinesel? Tako, zdaj vedno več je teh, zaradi vremenskih sprememb je vedno več ujem, toča, suša. Pri čebelarjih imamo praktično vse od toče do suše, do poplav itd. in vse nam narobe hod. In dejansko ta, iz tega sklada bi potem pomagali kmetom, ki utrpijo škodo. Se pravi, da bi jim pomagali pri sanaciji, pri sanaciji kmetij, recimo, ko poškoduje kmetijo, ali pri sanaciji plačilu kakšnih kreditov in tako naprej. Anže Perčič, najlepša hvala za vaše pojasnilo. Ja, hvala za povabilo. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila tema dneva. Vidimo in slišimo se ponovno v ponedeljek. Lep preostanek večera, lep vikend, lahko noč.